Prva je, da smo že v rebalansu proračuna uspeli zagotoviti več sredstev, da bomo lahko prek zahodne obvoznice, ki se tako dolgo že vleče, da ga bomo uspeli prej končati, premaknitev zaključka iz 2027 na 2026 in da bomo drugo leto dejansko začeli to prvo etapo. Vemo, da je projekt razdeljen na tri faze in ta prva ključna faza začnemo takoj v 2023.